Smo podjetje za 26-letno zgodovino na področju proizvodne pohištva in nadaljujemo tradicijo pohištvene industrije na Notranjskem. Pohištvo izdelujemo izključno za znane kupce in praktično prodajamo na celotnem svetovnem tržišču. Delamo v dveh izmenah, zaposlenih pa je nekje med 90 do 100 ljudi, odvisno od proizvodnega programa, ki ga imamo v proizvodnji. Podjetje Eramix je eno tistih redkih podjetij, ki ima za sabo že dolgo šolo. S podjetjem IKEA, s katerim sodelujejo že več kot 25 let, so razvili visoke nivoje trajnostne odgovornosti in zavesti. Toda tudi v takem podjetju smo našli prostor za napredek, predvsem pri poslovnem modelu, ki se širi v druge smeri, v druge kupce, pa tudi v procesih v podjetju. In mislim, da je v takih podjetjih vse odvisno od hrbtenice, to je od vodilnega človeka, to, kar vleče ostale zaposlene, da mu sledijo. Trajnostni razvoj naše družbe je že dolgoletno vodilo. Delamo izdelke, ki so kakovostni in okolju prijazni. V bodoče želimo postati ogljično nevtralno podjetje. To pa pomeni, da bomo proizvajali čim manj odpadkov. Vse stvari, ki smo jih počeli v zadnjih 15 letih na področju trajnosti, imajo določen smisel in so del nekega širšega koncepta, v katerem pa mi v bistvu že smo. To pomeni že v tem trenutku konkurenčno prednost za nas. To pomeni, recimo, da imamo naše surovine iz znanih virov. To pomeni, da naša proizvodnja ne onesnažuje okoliškega prostora oziroma okolice. To pomeni, da delam z zadovoljnimi ljudmi. To pa pomeni tudi, ker živim v bližini tovarne, da živim v zdravem in zadovoljnem okolju. Zdaj nekako skozi to trajnostno akademijo v Spirit smo dosegali to, da nekako delamo skupaj, ne, da gledamo vsi v enako smer. Prej smo nekako bili vsi vpeti v svoje delo, ali zaradi pač preobremenjenosti dela, ali nas je bilo premalo, nadomeščanje en drugega in tako dalje. Smo pač skomunicirali samo tisto, kar smo nujno mogli skomunicirati, da je teklo delo. To pa mislim, da nas je nekako povezal, da vsi gledamo v eno smer, da vemo, kaj je pomemben, da ne delamo vsak zase in da smo tukaj zato, ker pač moramo biti tukaj, ne? Ampak zato pač, da naredimo nekaj dobrega skupaj, da se nas poveže in da delamo kot ekipa, ne kot pač vsak posameznik. Ja, tale projekt skozi te delavnice je po mojem mnenju prišel ta pravi trenutek. Začeli smo z analizo obstoječega stanja, se pravi, kakšni smo, kje imamo težave, kje vidimo izboljšave, kaj ne izkoristimo, slabosti. Potem smo to naprej gradili, nadgrajevali in zdaj moramo še kazalnike nastaviti in to dokončno izvesti. Sem prepričan, da s takim pristopom in z organiziranim delom, motiviranim delom vseh nas zaposlenih, to nam bo sigurno uspelo. Vedno obstaja prostor za dodatne izboljšave in za napredek, tako da pričakujemo tudi s tem projektom ogromno novih izkušenj, novega znanja, tudi novih procesov in sistemov, ki bodo upeljani tudi na področju nabave. Hkrati se tudi veselimo, da bomo odprli vrata morebitnim novim dobaviteljem in novim priložnostem. Ja, veselim se v bistvu leta 2024, ko bomo lahko nazaj pogledali, kako uspešni smo bili pa kaj vse smo naredili.